Ena od ključnih sporočil, ki jih vse čas lahko poslušamo v zvezi z online biznisom, pa bom rekla spletnimi produkti, spletnimi tečaji in podobnimi zadevami, je to, da online biznis prinaša svobodo. Časovno in finančno svobodo in je super truper in vse fajn in do 6-mestnih številk pridemo v enem mesecu ali pa vsaj v 3. Skratka, zakaj potem kljub temu veliko ljudi, ki gre v ta online biznis, nad njim obupa ali celo zapre svoja podjetja oziroma svoje espeje, karkoli že, in v bistvu ne doseže, bom rekla, tiste opevane časovne in finančne svobode. Zdaj, v ozadju so seveda lahko različni vzroki od, bom rekla, nekih čisto osebnostnih razlogov do nekih bolj psiholoških in tako naprej, tako da v te se ne bom spuščala, ampak se bom osredotočila v temle e-predavanju na 2 zadevi, in sicer 2 zadevi, ki sta vidni majčkeno bolj od zunaj. Skratka, tisto, kar lahko vsi skupaj opazimo oziroma kar se da urediti, bom rekla, z nekimi čist preprostimi orodji in piljenjem veščin. In to sta časovna organizacija, to se pravi časovna organizacija in pa aktivna prodaja. Torej, to pomeni, da časovno svobodo v online biznisu prinaša dobra organizacija. Finančno ne bom ravno rekla svobode, ker kot pri finančno svobodo sama pojmujem to, da nam praktično ni treba več nič delati, pa stvari same od sebe tečejo. To se seveda tudi tukaj da doseči, ampak na majčkeno malo bolj daljši rok, pa z večjimi, bom rekla, finančnimi vložki na začetku, ampak tisto, če želim ostati na tej ravni, da rečem, da je, bom rekla, online biznis, da je za vsakega, bi pa predvsem to rekla, da finančni učinek pa prinaša aktivna prodaja. To se pravi, v tem predavanju pogledamo torej, kaj zdaj to pomeni časovna svoboda in kako se je lotiti, oziroma ta dobra časovna organizacija, in na drugi strani, kaj pomeni aktivna prodaja in kako se je lotiti. Torej, kaj je zdaj ta časovna svoboda oziroma dobra organizacija, ki nam prinaša to časovno svobodo? V online biznisu, moje stališče, pa ne samo stališče, ampak pravzaprav to, kar sama živim, je to, da za online biznis je dovolj nekje 10 do 12 ur na teden. Konkretno, tulele imam listek, ne bom ga sicer kazala, ker je še nekaj drugih skrivnosti gor napisanih, ampak sama delam nekje oziroma imam zacaknjeno, da delam 12 ur na teden, in v to je vključen tako čas, ki ga porabim za marketing, kot čas, ki ga porabim za izvajanje svojih online programov in vsega tega, to se pravi čas za razvoj. So seveda obdobja, ko v razvoj vložim več časa, to je takrat predvsem, kadar delam, bom rekla, ta spletne tehnične rešitve, takrat si majčkeno več časa vzamem, ampak suma sumarum v tistem delu, ki ga, bom rekla, delate klasično tudi vi vsi ostali, ki verjetno ne raziskujete nekih orodij, je to, da v resnici v nekje 10 do 12 urah dela na teden lahko pridemo do tega, da preživimo in, bom rekla, živimo od tega dela. Zdaj, tukaj bi predvsem dala bi to poudarila, v 10 do 12 urah na teden lahko namreč mi zajamemo celoten tisti naš amor. O amorju sem že pisala, lahko pogledate tudi na moji spletni strani oziroma na mojem blogu. Skratka, v ta čas je všteto tako delo v administraciji, torej administracija, marketing, operativa, kamor štejem te zadeve, ko izvajamo naše programe ali ko suportiramo oziroma moderiramo naše programe, in pa kot razvoj programov oziroma razvoj našega biznisa. Skratka, za to je pa potrebna res dobra organizacija. Zdaj, jaz v temle e-predavanju se ne bom dotaknila organizacije z vidika produktivnosti, raznih trikov in teh zadev, se pa tega dotaknem kar dobro v svojih programih, skratka pomagam tudi skozi ta del, namreč, bom rekla, skozi svojo prakso vodenja različnih projektov, sem pač razvila kar nekaj, bom rekla, teh organizacijskih veščin in spoznala kar nekaj teh orodij za produktivnost, pa ne samo orodij v smislu nekih tehničnih orodij, ampak orodij, bom rekla, tudi tistih notranjih orodij. Tisto, kar bi se v bistvu tukajle zelo rada osredotočila, je pa predvsem to, da če želimo dobro organizacijo, moramo štartati z vizijo. Okej, mogoče se sliši majčkeno čudno, nenavadno, ampak če imamo mi dobro in jasno vizijo, kam gremo, kaj želimo ustvariti kot podjetniki oziroma kot, bom rekla, kovči, izobraževalci,
potem lahko iz tega ven fokusirano izbiramo aktivnosti, ki nam, ki nas peljejo k tej stvari. Okay? Tisto, kar velikokrat vidim med svojimi strankami, pa tako naprej, tudi na trgu, je to, da pravzaprav, če nimamo vizije, bezljamo od ene do druge stvari in iščemo, kaj je tisto naše. Zdaj, na tej poti se nam potem lahko hitro zgodi, da poberemo nekaj, kar ni naše, ne? Ampak tisto, kar želim res spodbuditi, je to, vedno štartite z vizijo, razmišljajte, kam želite iti in potem iz tega fokusirano izbiramo, v katere projekte se bomo vključili, v katera sodelovanja bomo šli, katere produkte bomo razvili. Odločamo se tudi potem, recimo, ne vem, ko dobimo razna povpraševanja za razne, ne vem, ali sodelovalne projekte ali karkoli, vidimo, ali to paše v mojo vizijo, me podpira pri tem, kamor grem ali ne. Iz tega bomo potem tudi lažje se, odločali, ko dobimo povpraševanje za konkretne stvari, ki so, plačljive, ki nam jih nekdo plača, lahko potem vidimo, ne. Jaz sama dostikrat marsikaj zavrnem, zato, ne, pa bi mi prinesli denar, pa verjamem, da bi bila zdaj na, dosti bolj finančni ugodni situaciji, ampak vem, da ne podpira moje vizije dolgoročno in mi krade fokus in me odnaša v levo in desno stran. In pa še ena stvar pri časovni svobodi oziroma dobri organizaciji, je pa sicer finančna, ampak ne tista, ko bom v nadaljevanju govorila o aktivni prodaji, temveč finančna iz tega vidika, da včasih si ne znamo dobro izračunati te naše svobode. Namreč, ne moramo imeti 15-urnega delovnika, mislim tedensko gledano, pa računati operativnih ur, ne vem, 30 ali pa 40 evrov na uro. Ja? Kaj zdaj to pomeni? Če smo prej v začetku sem govorila o tistem amorju, to se pravi operativa. Torej, operativa je tisti čas, ko mi dejansko delamo in ko mi dejansko lahko izstavimo račun za to stvar. Ne, to se pravi, če imam jaz recimo na teden 3 ure individualnega svetovanja ali pa 3 ure delavnic v živo ali pa 3 ure česarkoli, je to tista moja operativa, za katero jaz lahko izstavim račun. Ne? In zdaj tukaj predvsem govorim o teh stvarih, kjer moramo mi svoj čas dati noter. To se pravi, če izvajamo neke online programe, ki jih vodimo in podobne zadeve, je še zmeraj torej ta naš čas vkalkuliran noter. Na podoben način se lahko računa tudi, mečkam bolj tiste pasivne zadeve oziroma avtomatizirane zadeve, pa kljub temu najlažje razložim, na tej zadevi, na tem primeru, če govorim o vložku našega časa. To se pravi, če imamo mi 15-urni delovni teden, pa od tega samo 3 ali 4 ure na teden namenimo temu delu, kjer res delamo kjer v bistvu izvajamo stvari, za katere damo lahko ven račun, potem je pa naš račun, ne vem, 30 evrov na uro, smo pri 4 urah zaslužili 120 evrov, ne, 4 urah po 30, smo zaslužili 120 evrov, krat 4 tedni, mislim, da ne pride niti za prispevke skozi, ne. Skratka, ko delamo to, ko mi sanjamo, vizioniramo o naši časovni svobodi in o super-truper organizaciji in o 10-urnih delovnih tednih, je treba tukaj upoštevati ta finančni vidik, to se pravi ta naš finančni izračun, da ne moramo imeti 15-urnega delovnika in računati samo 30 ali pa 40 evrov na uro. Druga stvar, če želimo priti do te neke svobode v online svetu, je pa aktivna prodaja. Zdaj, tukaj ne bom govorila o finančni svobodi, dotaknila se bom sicer tega prodaje pa vsega tega, ampak tukaj ne govorim o finančni svobodi, ker finančna svoboda meni osebno predstavlja to, da nam praktično ni treba delati oziroma da toliko, da smo svobodni v smislu, da nam sploh ni treba razmišljati o delu, si zagotovimo s svojim biznisom. Še enkrat poudarjam, to se da doseči, ampak marsikdo sploh še ni do tiste točke prišel, tako da v bistvu sem tukaj fokusirana na tiste, ki smo v točki pred finančno svobodo. Okay? Tako da finančna svoboda je next step oziroma next level oziroma naslednja stopnja, do tja je pa treba priti s tem, da pravzaprav mi obvladamo eno osnovno stvar in to je pa aktivna prodaja. In če je katera od stvari, ki manjka ljudem, ki jim finančno ne uspe oziroma ne znese priti oziroma ne znese, preživeti s tem online biznisom, in tukaj sem bila tudi jaz, tako da zaradi tega točno vem, zakaj gre, je to, da nimamo aktivne prodaje.
Aktivna prodaja, do česa pride v online biznisu, je to, da zaradi tega občutka, ko vidimo, kako to delajo drugi, dobimo občutek, da nam ni treba v resnici nič prodajati. Da v resnici samo naredimo online program, ga damo tamle v neko spletno trgovino in potem stvari kar avtomatizirano same delajo. Ja, to je tisti del, kjer pridemo do finančne svobode. Ampak do tja moramo pa mi sami sebe naštelati, sami sebe, bom rekla, pripraviti do tega, da znamo aktivno prodajati. Moje mnenje je celo to, da dokler ne znamo aktivno prodajati, sploh nismo pripravljeni na pasivno prodajo. Okay? Mogoče malo čudno se sliši, ampak bom rekla, je logika v zadnji. Zdaj, kaj je tista pasivna prodaja? Pasivna prodaja pomeni, zdaj pasivna prodaja v tem kontekstu, ne zdaj pasivni prihodki, ampak pasivna prodaja v tem smislu pač, da se mi lotimo online biznisa in pasivno prodajamo, v smislu čakamo, da se bo prodaja zgodila. Ne. To pomeni, da mi v bistvu ozaveščamo o tem, kaj delamo, ozaveščamo o tem, da imamo neke produkte, celo omenimo vsake toliko časa mogoče nek produkt, manjka nam pa konkretna prodaja. Konkretna prodaja pomeni aktivno ponujanje zadev, da aktivno ponudimo naš program, da aktivno ponudimo naše storitve. Tukaj me dostikrat v bistvu mogoče spomni na to zadevo tudi to, ne, ker rečejo ljudje, da ljudje palimo na popuste. Jaz v osnovi sem prepričana, da ljudje ne palimo toliko na popuste, kot bolj palimo, bom to besedo uporabila, na to, da imamo neke roke, ki nas prisilijo, da se odločimo. Kaj zdaj to pomeni? Jaz verjamem, da marsikomu tistih, ne vem, par evrov popusta pri nekaterih zadevah mogoče niti ne pomeni toliko zelo, kot bolj ta psihološki učinek tega, da do takrat se moram odločiti, do takrat lahko tole dobim. In v bistvu zaradi tega te akcije, ki imajo popuste, toliko bolj palijo. Tako da zdaj, če to prevedemo v to aktivno prodajo, pomeni, da dajemo jasno vedeti, da nekaj imamo, da je na voljo, da jih vabimo k nakupu in da pomagamo pri nakupni odločitvi skozi, se pravi, vse te naše ozaveščanje oziroma osveščanje o naših produktih oziroma o naših rešitvah. To se pravi, aktivna prodaja pomeni to, da smo mi naredili izdelek, dvignili roke nad vsem skupaj in rekli, zdaj pa naj se zgodi, kar se zgodi. Oziroma, to je pasivna prodaja, pardon. Aktivna prodaja pa pomeni, smo skreirali produkt in v njem in k nakupu produkta tudi smiselno vabimo skozi naše prodajne oziroma marketinško prodajne aktivnosti. Okej, 5 stvari sem tukajle si zlistala spodaj, ki jih jaz počnem oziroma kako se jaz lotevam te časovne oziroma organizacijske svobode in te aktivne prodaje. Bom majčkeno pomešano, tako da v bistvu ne gre po vrstnem redu. Skratka, prva stvar veže se na oboje, na finance oziroma na prodajo in na organizacijo oziroma na čas, je to, da imam vizijo, kam grem in v skladu z njo gradim produkte oziroma se odločam za sodelovanje ali nesodelovanje oziroma da sprejmem neke ponudbe ali jih ne sprejmem. Skratka, točno vem, kaj želim v naslednjih 2 letih ustvariti. To ne pomeni, da imam zrisano vse, da točno vem, kako bom do tega prišla, če sem čisto iskrena, za 90% stvari ne vem niti za 2 tedna naprej, kako bom do tja prišla, ampak vem, kaj želim ustvariti. Vem, kakšno imam vizijo, to se pravi za neki te 2 leti, pa tudi nekje dolgoročno, recimo za nekih 10 let. Ne? Ampak to je toliko daleč, da je trenutno bolj fokus na teh 2 letih. Skratka, in v skladu s tem, točno potem vem, če nekdo do mene pride pa reče, Maruša, a prideš k meni na tale podcast ali pa k meni na, ne vem, narediti tole z mano, pogledam, a se to usklajuje, a je to usklajeno s tem, kamor jaz grem ali ne. Podobno tudi za ponudbe. Nekdo pride z nekim povpraševanjem, reče, Maruša, jaz bi pa tole, jaz bi pa rabil od tebe tole, ja, ali mi bo to zdaj vzelo čas, pa se bom iz tega nekaj naučila, torej, če bo to podprlo mojo vizijo v tem smislu, da se iz tega nekaj naučim, česar se drugače mogoče ne bi imela priložnosti naučiti, potem vzamem in rečem ja in tudi riskiram več časa, kot bi ga v tistem mojem 12-urnem delovnem tednu, vendar pa moram točno vedeti, da me to nekaj nauči oziroma me pripelje na ta način, bom rekla, bližje k moji viziji. Na drugi strani, če pa pogledam, da je ta stvar sploh
bom rekla, čisto vem tega, kamor želim iti, je pa ne sprejmem oziroma jo zavrnem. In verjemite, tukaj, če ne izhajate iz tega strahu, to je najtežji del pravzaprav, ne? Ker na začetku mogoče, ko nam biznis še ne laufa, izhajamo iz tega strahu, da če tega ne bomo sprejeli, da bomo pa ob denar, ne? Ali pa da ne bomo imeli zaslužka. Ampak v resnici s tem, ko zavrnemo tak projekt, sprostimo, bom rekla, našo energijo in naš čas za to, da lahko pridejo druge zadeve. Druga stvar, imam urnik. Ja, dejansko, skratka, moj urnik pomeni, da jaz točno vem, kdaj imam jaz tiste svoje peak hours, se reče, to se pravi tiste najbolj produktivne ure, najbolj produktiven čas v dnevu in takrat delam stvari, za katere vem, da mi prinašajo denar. Skratka, takrat ne odjadram, ne grem kuhat kosila, ne, jaz sem zelo pristaš tega, da kombiniramo ta work-life balance, to se pravi, da malo kombiniramo malo dela, malo bom rekla, življenje zraven, ne, ampak to zdaj pomeni, da če imam jaz od 9 zjutraj do 12 tisti čas, ko sem najbolj produktivna, ko sem najbolj, bom rekla, ko največ stvari lahko ustvarim, ko najbolj lahko sebe dam noter v zadeve, potem to pomeni, da ne grem ob 11 zjutraj kuhat kosila, ja, ampak takrat delam, bom rekla, stvari za biznis in takrat tudi, ko delam biznis stvari, pogledam, katere so tiste biznis stvari, ki mi bojo prinesle korist, ne. Skratka, ne grem mogoče, ne vem, ob 10 dopoldne se ukvarjati z administracijo pa z računi, ker to lahko počnem, ne vem, ob 2 popoldne, ko imam že ostalo energijo, mogoče tamle nekje malo bolj pod zemljo, ampak torej, moje peak hours, torej moje najbolj produktivne ure izkoristim za to delo. Tukaj imam tudi sezonske urnike, skratka, recimo jaz sama grem rada tudi recimo na sprehod, ja, ampak poleti ob 1 popoldne iti na sprehod je najbrž drugače, kakor iti na sprehod ob 1 popoldne spomladi ali pa jesen, ne, skratka, urnik, nekako tak, bom rekla, en tak mojo vizijo urnika, kako pravzaprav ta čas poteka, kako ga izkoristim in kdaj pravzaprav izkoristim te svoje najbolj produktivne ure. Potem tretja stvar, ta gre, bom rekla, zajema in časovni in ta finančni vidik, je to, da imam poštiman sistem, kako privabljam nove stranke. In da je ta sistem v celoti online. Zdaj, ne pomeni nujno, da ste vi v celoti online, zato da lahko tak sistem izkoristite, ampak pomeni, da imate tudi sistem, ki je v celoti online. Kar pomeni, da v bistvu ne izgubljam časa na tej strani. To se pravi, ne izgubljam, naš biznis mora ves čas, morajo nekako prihajati neke nove stranke, nas spoznavati novi ljudje in če mi preveč časa na tej strani izgubimo, potem nimam časa oziroma nimam fokusa na prodajno stran. Ne, jaz se to tako lahko se tako predstavljate, leva roka so ljudje, ki prihajajo k vam, desna roka so pa tisti, ta stran je pa tista, ki recimo potem se vrši prodaja, ne. In zdaj, če mi preveč časa porabimo na levi strani, pa premalo, vem, da je zdaj glih obratno, pa potem premalo fokusa dajemo na prodajo, potem se pravzaprav ne dogaja prodaja, ne, in potem ni prodaje, razen če imamo v ozadju vse še ostalo zavtomatizirano. Skratka, skušam imeti sistem pridobivanja strank čim bolj avtomatiziran, čim bolj online, čim manj mene vključeno noter in več fokusa dajati na prodajo. Bi pa kljub temu vsem tukaj dodala, da na prvih letih biznisa je mogoče res, da majčkeno več damo fokusa na tej levi strani oziroma na tej prvi strani, na tej prvi fazi, torej na pridobivanje strank, na grajenju neke svoje prezence in tako naprej, ampak če ne začnemo kmalu prodajati, in verjemite, to je tudi ena od mojih napak bila, če ne začnemo kmalu prodajati, pomeni prvič, da zamujamo to priložnost, da gradimo sebe v končni fazi, jaz temu rečem, da gradimo svojo, da buildamo tisto svojo mišico, kjer nam postane udobno, da prodajamo, kjer nam postane normalno, da prodajamo, kjer nam postane tudi to, oziroma kjer tudi, bom rekla, si svoje sisteme gradimo, da vidimo, kaj še lahko izboljšamo in tako naprej. Skratka, če dajemo preveč poudarka v nekem obdobju samo pridobivanju strank, ne začnemo pa dovolj hitro prodajati, izgubljamo ves ta potencial, ko bi lahko gradili in sebe in svoj biznis. Četrta stvar za aktivno prodajo, ta je bolj za prodajo, je, da imam
plan prodaje. Vem, da se smešno sliši, veliko to poudarjam, da vem, da se smešno sliši, ampak dejansko veliko opazim, da ljudje nimajo plana prodaje. Skratka, plan prodaje pomeni, da si dobesedno naredim en sistem, kako rečem, en plan, ja, ne morem drugače reči, kaj bom kdaj prodajala. In v skladu s tem razvijam produkte. To ne pomeni, da jaz pridem, ne vem, jaz bom to konkretno recimo septembra, ko začnem, ne vem, izvajati nek voden online program, že vem, oktobra ali pa recimo novembra bom imela prednaročila za program, za posnet program. Skratka, iz tega si potem jaz lahko oblikujem svoj urnik, to se pravi, da točno vem, da bom potem, ne vem, novembra mogla snemati ali karkoli in da bo takrat več poudarka temu. Hkrati pa točno vem, kako se te produkti naprej razvijajo. Skratka, ne razmišljam zdajle o tem, grem strateško razvijati produkte. Ni zdaj tisto, da februarja, ali pa ne, zdaj, ko smo bili govorili, oktober pa november, da recimo, ne vem, septembra nekaj prodajam, pa oktobra pogruntam, kaj bi pa ta mesec počela. Če stvari niso med sabo povezane, vam bo spet, bom rekla, jemlje to tisto, bom rekla, in mentalno kapaciteto in pri organizaciji nam narobe hodi, ker pa ne vemo, kako naj, kdaj imamo čas za kakšne stvari in tako naprej. Skratka, plan prodaje je, čisto po domače rečeno, da si naredimo nek seznam stvari, kaj bomo kdaj prodajali. In 5. stvar, aktivno in samozavestno komuniciram o produktih. Torej, 5. stvar, ki v resnici naredi največjo razliko pri prodaji, je to, da, jaz sem včasih temu rekla, ne morem nič prodati, če ne prodajam, kar pomeni, ne morem nič prodati, ljudje ne morejo kupiti od mene, če sploh ne vejo, kaj imam na voljo, no. Tako da, aktivno in samozavestno komuniciram o svojih produktih, vem, kakšne rešitve prinašajo, vem, kaj prinašajo strankam in mimogrede vsaka nova stranka, ki ji uspe oziroma ki vidim pri njej, da ima uspehe s tem produktom oziroma s temi mojimi programi, je, bom rekla, gradi tudi mojo samozavest naprej. To ne pomeni, da vse stranke z vsemi produkti so uspešne, pač tukaj sem realna, to se pravi, nekateri tudi ne predelajo stvari, nekateri morda obupajo, ker gotovijo, da to ni za njih ali karkoli, ampak vsak mali uspeh, jaz imam celo eno tako tablo malih zmag, vsak mali uspeh moje stranke gradi, bom rekla, tudi to mojo samozavest in tudi to prepričanje v to, da stvari pomagajo, da stvari delujejo. In v bistvu aktivno komuniciram, skratka, o tem, kako lahko ljudem pomagam. Včasih tudi aktivno komuniciram o tem, kako jim ne morem pomagati, ker seveda želim, da imajo ljudje korist od mojih programov, ampak tisto, kar je bistveno tukaj, je to, da komuniciram. Torej, da govorim o svojih produktih, to ne pomeni, da sem non-stop v fazi kupite, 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 ampak sem v fazi, ko ozaveščam, kako moji produkti, programi, storitve in tako naprej pomagajo reševati neke določene situacije oziroma reševati vizije, reševati izzive strank oziroma uresničevati njihove vizije. In največja ironija, največji hakelc pri organizaciji, to se pravi pri tej časovni organizaciji, ki nam prinaša to časovno svobodo, in pri aktivni prodaji online programov oziroma kakršnihkoli programov, izobraževalnih storitev in tega, ki nam prinaša neke finančne učinke, no, je to, da sploh ne gre za sisteme, ne gre za vsebine, skratka, vse stvari, o katerih učim, so pravzaprav čist nepomembne, če sem čist iskrena. Vendar pa kljub temu sistemi, struktura, strategija, vsebinski marketing in vse te zadeve nam pomagajo, da nam dajo neki zagon, da nam dajo neki okvir in neko smer, kaj pravzaprav delamo. Tako da, torej to so stvari, ki jih dejansko učim v svojih programih, konkretno v programu Prodaja je znanje podaje, torej učim oziroma z vami gradim strategije, sisteme, pišemo oziroma se učimo, delamo, kaj vsebinsko govoriti oziroma pisati in tako naprej. To je zato, da nam da neki okvir, neko pot, po kateri gremo. Kaj se ob tem dogaja, je to, da potem začnejo prihajati ven neki, jaz jim rečem, gremlinčki, skratka neki notranji saboterji, neki pomisleki, mogoče neke
tudi čist take tehnične stvari, ki nam mogoče ne grejo, vse te zadeve. In to je pravzaprav tisto, kar je namen mojega programa Prodaje znanje podaje, je to, da vas peljem počasi čez te zadeve. Zato tudi jaz nisem pristaš tega, da bi pritiskala na svoje stranke, da naj naredijo nekaj v 2 tednih ali pa v 2 mesecih, ker sama vem, da se moramo mi najprej naštelati, moramo se naravnati, naskalibrirati na tisto točko, kjer nam je udobno, in potem iti korak naprej. Skratka, dokler mi nismo, dokler mi ne usvojimo, dokler naš termostat se ne uravna na tisti točki, kjer nam je nekaj udobno, torej recimo dajmo konkretno vzeti neko aktivno prodajo. Jaz sem rabila pol leta, ali če ne kar kakšno leto, da sem prišla do tega, da mi je udobno, oziroma da mi je tisto okej, da pač moram aktivno sporočati o svojih produktih. Skratka, jaz temu rečem, da počasi buildamo prodajno mišico. Podobno je tudi to, tudi če ne gremo še v prodajo, ampak recimo mogoče gremo v čisto neko začetno fazo, pridobivanje strank online. Nekomu je mogoče na začetku neudobno to, da bojo ljudje kar prihajali, ljudje ga bojo kar spoznavali online. Kar zgodilo se bo, ne. Ne morete verjeti, kolikokrat je v bistvu na začetku zaštopiramo svojo lastno celo prodajo avtomatiziranih produktov s tem, ker nam stvari ratajo preveč, a kar tako se lahko to zgodi, čakaj, to pa si jaz ne zaslužim, ne, ali pa čakaj, to pa malo preveč na easy. Ali pa recimo na začetku pridejo ven, spomnite se, ko ste prvič pošiljali mogoče kakšen svoj e-mail prek e-mail marketinga, kjer ste hoteli nekaj sporočiti, pa ste rabili pritisniti gumb send, pošlji. Včasih je že samo to, da se moramo umiriti in naštelati na to, da je to okej. In zbuildati svojo to mišico, da je udobno na tej stopnji, zato da lahko potem počasi gradimo stvari naprej. Tako da ja, v prodaji znanje podaje, gradimo sicer sisteme, delamo svojo strategijo, vzpostavljamo svojo, bom rekla, online biznis, vendar pa hkrati to delamo na tak način, da pravzaprav ves čas uravnavamo ta naš živčni sistem v skladu z našim biznisom, ker sama sem prepričana, oziroma je to, bom rekla, nekako moja izkušnja, da ko te stvari gradimo počasi, uravnovešeno bi se reklo, dobimo, bom rekla, lahko gradimo neko stabilnost, izgrajujemo sebe kot osebnost, gradimo svojo spletno prezenco, iščemo oziroma najdemo tisto svoje mesto v tem svetu online biznisa in v bistvu počasi pravzaprav gradimo to stabilnost, bom rekla, kakršnokoli že, finančno, časovno, organizacijsko, oziroma tisto, kar pač sami v online biznisu iščete.